letos je češnja na našem travniku obilno obrodila. Ne spomnim se, da kdaj tako zelo. Stara češnja, ki je največkrat igralo veroučencem, priročni plezalni poligon na oratoriju mestu, s katerega dvigamo zastavo, tu in tam si drišče za pritrditev vrvi za adrenalinski poligon. Že 2 tedna jo gledam skozi okno in se veselim njenih obilnih in lepih sadov. Ptice se hodijo na njo gostit in že zelo dolgo sem opazil. Sam pa sem jo vse do danes le opazoval. Sicer z navdušenjem, a le od daleč, le z podstrešnega okna svoje sobice. Danes sem jih prvič šel poskusiti. Sploh mi ni jasno, zakaj nisem že prej splezel na drevo in si jih privoščil. Tudi našo cerkev in vse milosti, ki se dogajajo v njej, smo zadnje skoraj da 3 mesece tako gledali nekako skozi okno, skozi zaslone. Zdaj pa imamo naposled priložnost, da pridemo in okusimo. Ja, tudi pogled razveseljuje. Bogu hvala za vsa okna, skozi katera smo lahko v teh 3 mesecih gledali na oltar. Tudi to je razveseljevalo naše srca in nekoliko dvigalo duha. Tudi poslej bo pogled skozi ta okna še omogočen. S prenosi bogoslužji z uradnim dovoljenjem nadaljujemo. A sedaj imamo priložnost slastne dobrine z oltarja tudi okusiti. Pa še mask ni več treba, le malo narazen se moramo še držati, ampak na to smo se itak že navadili. Svete maše so vsak večer ob 19. v nedeljo ob 7. in ob 10. Prav lepo dobrodošli.